spomladanskim delom prvenstva torej pričenjata Krško in Gorica. Posavsko-primorske obračune torej pred nami. Krško je prezimilo na 8. mestu z 22 točkami ob včerajšnji zmagi Aluminija. Zdaj Alumini zaostaja le še za točko, torej za Krško pomembna tekma danes proti Gorici, ki pa je jesenski del prvenstva zaokrožila na 4. mestu z 28 točkami. V začetni postavi tu morda zdaj priložno za Kapiča, ki je sprožil izid ostaja nič proti nič. Zapravljena žoga gostov. Tu je morda zdaj priložno strel z precejšnje razdalje. To bil in aplavz domačega občinstva. Krško je dokaj skromno zaokrožilo jesenski del prvenstva s tremi zaporednimi remiji. Tu je zdaj priložnost morda za strel, da žoga je izletela mimo vrat. Pa podaja Gorenca, najvišji Matija Boben, še enkrat Škrbič, Škrbič pregrava, lepo zdaj Škrbič, priložnost za Tangubiča, izid pa ostaja nič proti nič. Potem pa na koncu do nje Osui Filipović je prevzel pobudo, dobra podaja, priložnost za Žigona, ki pa je meril nenatančno. Preslaba podaja za Paviča, zdaj hitra akcija Žigona, obetavno zdaj Goričani, Žigon in pa Burgič. Burgič pregrava, Kapi čaka na podajo, Burgič pa se je odločil, da sam zaključi akcijo, kar pa na koncu ni bilo najbolje. Predložek Žigona, no do strela pa na koncu Škarabot. Tu je Filipović, priložno za Grudino, Grudina pregrava, lepa podaja za Osuija in napaka vratarja za Lokarja. Žvižgi za Burgiča, Burgič strelja natančno, ena proti nič vodi Gorica, jezen je Zalokar. Vrtnice so torej povedle prav v finišu prvega polčasa. Na začetku avgusta ob zmagi Krškega doma torej proti Gorici, takrat je zadel v 60 minuti, no zdaj pa priložnost, ki jo je imel Edafe, izid pa ostaja nič proti ena. Do strela z glavo ponovno Edafe, dvakrat v priložnosti, praktično v dobri minuti. Dangubić, lepo Dangubić, odkriva se Mensa na levi strani, še boljša podaja proti Kramariču. Oda Kramarič je žogo slabo sprejel in zelo obetal napad je splaval po vodi, težave in izenačenje. Izenačil je Mensa, napako si je privoščil vratar Grega. Gorenc. Dobra podaja Gorenca, Boben je razčistil in nevaren strel na koncu. Kolenc, visoka žoga v sredino, Burgič in dve proti ena. Zadel je celo Grudina, Burgič je bil povsem blizu, Grudina torej strele zadetka, njegov prvi gol v prvenstvu, v tem trenutku konec tekme, v drugem polčasu pa najprej malo priložnosti, z prve pravzaprav pa Krško do izenačenja, ko je po strelu Kramariča, do odbite žoge prišel Mensa in izenačil, to je bilo v 81. minuti, v 87. pa po predložku Kolenca, strel z glavo Grudine, ki je prinesel vrtnicam zmago, osmo v tem prvenstvu. Ja, vidi se, da je prva tekma, mislim, da niti ena, niti druga ekipa še ni pokazala vsega, kar je sposobna, vsaka se še malo išče. Mi smo preslabo štartali tekmo, sicer potem spostavili ravnotežje, mislim, da nasplošno, mislim, da po igri tekmo dosti enakovredna, tudi po šansah en in drugi smo imeli kar veliko situacij, tako da je še bilo celo malo golov. Z tega vidika gre pohvale obojim igralcem, igralcem obeh ekip, se prav za kar napadalno igro. Žal mi je, da je tudi kakšna odločitev vplivala na končen rezultat, na žalost. Drugače pa pač spet izkušnje, Gorice so prevladale. Prvi polčas, mislim, smo ravno bili mogoče v srednjem delu polčasa mi nevarnejši, pa so potem oni dali gol. Podobno bo zdaj, po 1-1 smo bili mi tisti, ki smo iskali drugi gol, oni so ga podali, to je pač tudi nekaj kilometrina na konc zaslužena zmaga gostov. Ja, v bistvu mislim, da smo zelo dobro pri 1-0 kontrolirali igro.
imeli tudi še šanse, vendar tam po tistem golu, ker smo naredili napako, se je zakompliciralo in smo kar trpeli tam, da bi lahko še drugo dobili, ampak potem smo to rešili s tem prekinitvijo, da smo zmagali tekmo. Mislim, da je zmaga zaslužena, kar je bilo prikazano skozi celotno srečanje. Igrišče je bilo malo težko zaigrati, ni bilo neke pas igre dobre, ma je tudi pričakovano, ker je prva tekma malo več prisotne nervoze. Krško je tudi dobra ekipa in tukaj na tem igrišču je zelo težko zmagati. Jaz sem zelo vesel, da nam je uspelo, tako da čestitam fantom in tudi ekipi Krškega za fair in korektni igri.